Keramika jo spremlja že od otroštva, saj je ustvarjalno žilico in ljubezen do materiala podedovala od mame. Preko svojega medija odkriva nešteto možnosti pri oblikovanju, zato mlada študentka likovne pedagogike ustvarja izredno drzen, zahteven, zrel in modernističen nakit. Hana Karim je umetnica v pravem pomenu besede, saj med ustvarjanjem ne daje prevelikega pomena nosljivosti. V ospredju je namreč vedno radovednost, ki jo žene k ustvarjanju umetelnih skulptur. Nekatere živijo v nošenju, druge pa živijo v svojem svetu. Jaz opažam, da so skozi vsa ta leta na kitu kar oduzeli to simbolno moč in so mu so ga preveč tako nekako kot modni dodatek predstavili. Jaz pa v bistvu iščem v njemu nekaj več. Zato recimo moji kosi na kita niso zmeraj najbolj nosljivi, so pa tako tudi estetsko pa simbolno močnejši zaradi tega. Tako da jaz ne gledam toliko zmeraj na to. Jaz to daj tudi imenujem tako kot neki objekti, ki krasijo telo. Trudim se, da bi bil nakit tisti totalen statement piece, ki ga recimo nosi ena ženska. Hana nas je nazadnje navdušila s predstavitvijo nakita na Ljubljanskem tednu mode, kjer se je predstavila skupaj z modno oblikovalko Alice Bosman. Trenutno je v fazi oblikovanja tretje kolekcije nakita, s katero nas bo gotovo presenetila, saj svojim stvaritvam vedno doda kakšen zanimiv element. Posem edinstvene so verižice prekrite z mat glazuro, ki jim je oblikovalka dodala še perje in ketno. S tem je malce omehčala grobost gline in kolekcijo naredila bolj romantično. Katere so tiste prepreke, ki jih ponavadi srečuješ? Ja, prav z tehničnega stališča je to najbolj predvsem krhkost, ne? Ker dokler ti keramike ne žgeš prvič, je samo pač strjena glina, ne? In jaz sem že navajena, da recimo 10% vsega, kar naredim, se mi razbije. Jaz tega niti, ne čutim niti več kot neko, da bi bila zaradi tega žalostna, ampak to je pač del tega posla. Sicer se Hana veliko ukvarja tudi z grafičnim oblikovanjem, kjer se prav tako kot pri nakitu poslužuje uporabe organskih in geometričnih oblik. Inspiracije prav konkretne nimam. Kot sem prej rekla, pač nadgrajujem v nekem logičnem zaporedju moje kolekcije. Tako da, recimo, ok, zdaj pri zadnjih kolekciji, ko sem kar delala na tem, da bo vsak kos imel prav svoje mesto na telesu človeškem, tako recimo sem naredila te naramne broške in tako naprej, sem pravzaprav dobila eno inspiracijo na vdih že od prejšnjih kolekcij, ker smo ene take malo večje broške kar na rame polagali med fotografiranjem in sem si mislila, zakaj pa ne bi kar eno po obliki rame naredila eno kolekcijo recimo in kar dobro je spadlo. No. A pa potem, ko sta pa z Eli izdelali, je bilo to usklajevanje težje, glede na to, da delaš po občutku? Mi dve zali sva se dobile tako en mesec pred revijo. Jaz sem imela že vse skoraj narejeno. In neverjetno, kako sva se nekako telepatsko povezali in so na najenih kolekcije perfektno zlile. V kakšnem elementu si zdaj, recimo, kaj je tako, ko pomisliš, kaj je zdaj tisto na ustvarjalnem pladnu? Zaenkrat, zdaj sem še v tej fazi dokončavanja te zadnje kolekcije in predvsem že malo gledam naprej. Čaka me še ajdovski teden mode, kjer se bojo ravno tako predstavili z Alice. In verjetno bom naredila še kakšen kos dodaten, da bo tako premierno razstavljen tam.